O srcu bomo danes govorili. V svoji družbi hvaležno pozdravljam avtorico knjig Mladost v telesu, Tale je prav za srce in krvni obtok. Marija, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Tudi jaz vas lepo pozdravljam in se zelo lepo počutim. Ja, krasno. Hvaležni smo, glede tudi na to, da že toliko časa podajate res te informacije, ki rešujejo življenje in dobesedno ste tudi vi z svojim znanjem na nek način rešili življenje svojemu možu, ne? Da, ja, tako da je potekalo. Tako bom rekla, sigurno smo s prehrano in s življenjem pripomogli, ampak reševanje, točno to so se jasno naredili zdravniki. Uh-huh. To moramo reči. V danem trenutku. Tako, v bistvu res, ja. Uh-huh. Ampak je pa res, jaz se spominjam, dejansko že kar nekaj desetletij nazaj sem imela eno ko sem poslušala predavanje profesor Turka, to je bil kardiolog. Veste, kaj nam je rekel takrat? Je rekel, 30 ali pa 25% mi naredimo zdravili. Vse ostalo boste morali sami narediti. Torej, je zdaj čas, da se ljudje, ne glede na to, kaj se dogaja v zdravstvenem sistemu in premalo zdravnikov in ni družinskih zdravnikov in podobno, ne glede na to, da moramo mi vzeti odgovornost za lastno zdravje v svoje roke in zares videti, koliko lahko sami preprečimo in naredimo za zdravje. Popolnoma se strenjam. Kajti zares smo nekako imeli, torej nekateri so imeli kot to, če mi bo kaj falilo, bom letel k zdravniku. Mogoče je bila malo potuha. Čeprav bo nekdo zdaj ta trenutek rekel, zakaj tako govorim. Ampak jaz pravim, da je res, da ti moraš ogromno narediti zase. Jaz pravim to, kar zdaj jaz govorim, ni moja, bom rekla, novost, ampak naša mama je vedno rekla. Veste, kaj nam je dosti krat rekla? Ko smo bili mičkani, pazite, ne toliko solit, si, hvala Bogu, da ni bilo. Dobro, sol je takrat bila, pazite, ali pa ne toliko sladkorja, ali pa bolj, ki je grenko, bolj je zdravo. Ja, jaz pravim, toliko stvari nam je povedala, ampak takrat, ko smo bili mladi, smo rekli, ja, sej smo slišali skozi eno uho noter, skozi drugo ven. Ampak glejte, resno so ljudje včasih razmišljali, kaj morajo sami storiti. Seveda, hvala Bogu, da imamo zdravnike. Jaz pravim, zdravniki nam bojo ogromno pomagali. Ampak kaj se bo zgodilo? V danem trenutku bodo ocenili situacijo, dali zdravilo in bojo vse to, kar smo prej naredili, morda narobe, se bo dejansko, torej zdravo bo bolezen. Ampak mi moramo zares vsak dan neprenehoma skrbeti za, ko sem se lotila srca, veste, to je bila zelo odgovorna stvar. Ker sem se kar z neki zdravniki pogovarjala, sem rekla, glejte, da ne bo slučajno ta knjiga izpadla, kot da vse knjiga pozdravi. Ne. Ko imaš probleme, pojdi k zdravniku. Ampak mi zdaj gledamo na to, da skrbimo s prehrano, z navadam, s pravimi dodatki. Tuk dober, da niti ne pride do majhnih težav, ki bi nas pripeljale do zdravnika. Točno tako. Glejte, recimo mi moramo reči, srce je najbolj dejavna mišica. In srce dela noč in dan, minutko pa zelo. In srce mora biti močno. Jaz sem, ko sem se učila o tej celici, računajte, da ima vsaka celica srčne mišice ima 200 tisoč ribosomov. To je tisto, ki gradi to mišico. Ima 1000 mitohondrijev, kjer rabiš energijo. Elektrarne. Točno. In zdaj, kaj rabi? Material. In jaz pravim, da res prvo stvar, kar moramo imeti kvalitetne beljakovine. Kvalitetne. To rastlinske in živalske. Pa ne veliko. Pa ne veliko. Glizem prav. Potem je pa druga stvar. Za prvo stvar moram reči. Zakaj je ameriško združenje, mislim, da tudi za srce, reklo, da moramo pojesti 43 gramov orehov na dan.
Moramo jih pojesti, ker je oreh ni samo za glavco, ampak ima toliko raznolikosti. Tudi maščobe, a ne, ki so ključne? Da, prave maščobe ima lecitin, ki preprečuje. Torej, jejmo orehe. Orehi niso samo potica. Posva pa midve pri enih stvareh, ki pa rečemo, da nismo prav nič bolj pametni kot narava. Vzemiva paradižnik, vzemiva papriko. Če jo prereževa, ima 4 prekate. Komu je to namenjeno? Srcu. Zelo, zelo zanimivo. Ja. O tradicionalni kitajski medicini je v tem poletnem času, a ne, in tudi povsod, kjer je vroče, si med 12 in 1 uro privoščijo siesto, torej ta počitek, ravno takrat tudi meridian. Pravijo rdeča barva in poglejmo, a ne, v tem poletnem času, kjer je najbolj aktiven meridian. Se imamo samo rdečo barvo, imamo lubenice, češnje, jagode, z njimi se začne. Vse so upada s tem, da je treba sam lokalno, sezonsko. Točno tako. In tega ne čisto samo 2 rezinci. Jaz še zmeri rečem, ima paradižnikov, je pravzaprav malo več barov. Ni samo ena, ampak paprik je tudi več barov. In ni narava se zmotila, da bo rekla, samo zemi še malo oranžnega, bolj ke sonce nabije ali pa rumenga, pojej. Ampak je, kako je narava bila pravilno dana, recimo konkretno ta paprika in paradižnik, ker imajo. A veste, kaj zdaj to pomeni pri teh dveh? Poleg tega, da so kot antioksidanti, so zelo polni mineralnih pravilnega razmerja, pravilnih dejansko vitaminov v pravem razmerju, ampak imajo neko stvarco. Da ta alfa-karoten, ki ga ima tudi seveda korenje, spet je rdeče, dejansko se po potrebi spremeni v vitamin A. Odlično. To je pa zdaj A pa D vitamin, sta pa v bistvu D, kar dobimo ga, sta pa delujeta kot transkripcijski faktor, ki gre ta direktno celično jedro. Bravo, bravo. Kako pomembni so minerali za srce, sploh pa recimo v poletnem času vemo, da še toliko bolj, ne, kaj zdaj govorimo poletje pa srce. Z vodo gre ven? Švicamo, ne? Švicamo in prva stvar, ki vode poleti, prva stvar, jo je treba piti, normalno. Ampak če bomo mi samo vodo pili, pa nič v vodo, torej s pomočjo hrane tudi nič imeli v vodi, potem bomo mi še tisto, kar imamo noter, odstranili. In je paradižnik in paprika in vse, in smo tudi korenček, koliko je to pomembno, pravijo celo, da sploh vse tele rdeče, oranžne barve, torej tam, kjer je karotenoidni snovi, dejansko se spremeni v vitamina. In to, kar sem rekla, pravijo, da je toliko hitro, tudi pri kapi, če pride do neke kapi, je dejansko ta A vitamin, ki ga po potrebi spremenimo, tisti, ki da tudi več hitrejše, več kisika in več to. In to je pomembno, poleti ne smemo biti preteh. Ampak jaz bi rekla, ne samo enkrat, recimo ne samo opoldne, ne samo tudi zvečer. Jaz pravim tudi zjutraj. Jutranji zajtrk naj bo tok raznolik, se lahko daš med. Recimo noter narediš smuti, pol jaz dam zelo veliko krat recimo kefir, potem malo paradižnika, malo to zmešam vse po vrsti, zato da je preplet snovi. Da se imajo rade in da telo vzame, kar hoče. Točno to se, bravo, bravo. Hvala lepa, Marija Merljak je bila danes v naši družbi. Govorili smo o srcu, govorili smo o krvnem obtoku in o tem bomo še govorili ne celo leto, predvsem celo poletje, kajti zdaj je čas, ko lahko naredite največ škode, hkrati pa tudi največ koristi. Odločite se za korist.